Fleurs de France je zbirka osmih skladbic za klavir. Vsaka skladba je posvečena enemu izmed cvetov, ki so tipični za francosko deželo. To malo glasbeno suito je napisala ženska s prav posebno glasbeno življenjsko zgodbo. Germaine Telfer. Francoska skladateljica Germaine Telfer je glasbo študirala proti volji očeta, ki ji je prepovedal, da bi obiskovala konservatori. Ona pa se je vpisala na skrivaj in tam dosegla veliko uspehov. Najprej prvo nagrado v solfeggiu, potem še dve nagradi v harmoniji in kontrapunktu ter v fugi. Thank you.
Germaine Tellefer je bila bogate kulture in izobrazbe. Sodelovala je s priznanimi glasbeniki, pesniki in umetniki. Njena ustvarjalnost je bila cenjena in pohvaljena. A kljub temu se je morala celo življenje boriti proti predsodkom tistih, ki so trdili, da ženske niso primerne za komponiranje. Germaine Tellefer je glasbo pisala skozi celo svoje dolgo življenje. Prve skladbe je sestavila že pri 5 letih. Zadnjo skladbo pa je dokončala le nekaj tednov pred smrtjo. Poučevala je do 90. leta starosti. O sebi je povedala: "Imela sem res zelo težko življenje, a ne rada govorim o tem, ker pišem veselo glasbo." Germaine Tellefer je simbol ženske ustvarjalnosti in trdne volje, ki preko dela, požrtvovalnosti in samozavesti premosti vse težave.